Takole pa greva na 2600 km v eno smer na Finsko. Gremo obiskat hčerko Ano v Jyväskylä. Plan je tak, da greva danes naredila čim več kilometrov, danes pa jutri. Danes prevoziva do poljske meje, potem pa jutri celo Poljsko, da prideva nekako do Litve. Potem pa si počasi ogledujeva baltske države. Vse do Finske, tam se srečamo z Ano in potem še naredimo nekaj ogledov po sami finski deželi in se potem za Alenko počasi vračava nazaj. Vsega skupaj bo trajalo 3 tedne. Avtodom je pripravljen, jaz upam, da bo vse laufalo tako mora. In da bojo to ene krasne prvomajske počitnice. Evo, smo že na meji med Avstrijo pa Češko. Jaz sem prvič tukaj, Alenka je že bila. Jaz sem bila že v Brnu v študentskih letih. No, tudi tole se najde na čeških cestah. Zakon, le to je. Ali dobro? Čakaj, na strani ga bom. Čakaj. Svaka mu čast. Zdaj smo pa že na češkem, malo pred poljsko mejo, v kraju Vrbovice. Zdaj greva peš okoli tega jezera. 6 km bo hoje, tako da se malo razmigam po to. Mislim, da bo 698 km do sem. A nisi rekel, da je to Ostrova? Mesto je Ostrova, to je nazaj, to je pa kraj Vrbovice. Kjer se ljudje radi rekreirajo, ne? Ja, najbolj. Kolesarske poti pohodne, tam se vidijo prej konji, ni da ni. Ja. Zdaj mi je pa jasno, zakaj se temu kraju reče Vrbovica. Same vrbe. Kamorkoli pogledaš, same vrbe. Zdaj smo že pa kar globoko v Poljski, voziva se že kakšno 1 uro po Poljski, šla smo mimo Katovic, zdaj gledala v smeri Loča, pa potem Varšava pa naprej. Presenečajo me Poljaki, urejeno, avtocesta fantastična, prehitevajo nas spredaj in ozadje. Levo in desno. Levo in desno. In levo in desno, ja. Gledam mesta, ni čudno, da je 40 milijonov, ker iz enega v drugega skozi prihajamo, z enega naseljenega kraja v drugega kraja, ampak kamor pogledaš lepo urejene hiše, res se vidi, da tukaj je družba zelo urejena. Zdaj smo pa že proti glavnemu mestu Varšava, v daljavi se že vidi stolpnice, ne greva skozi center, pač pa greva mimo. Se bomo vračala, bova pa tam tudi prespala, pa si pogledala star del
Varšava. S tem, da Varšava menda sploh nima Čez stalnega 2 dela, ker je to kilometra zelo izstopite pri novo izhodu. mesto in menda, glej, Pa vedno, ne. nič posebnega, ne. Najboljše Vele mesto. mesto. Malo bomo rekla, Moderno. da smo v Varšavi. Ja, to pa je v glavnem mestu Lukica, Poljske. Tako, moderna je tale Varšava. Ne. Držite se levo. Tu smo zdaj v kraju Elk na Poljskem, tukaj bova tudi danes prenočila. Greva malo zdaj raziskovati to lepo mestece ob jezeru, potem jutro pa naprej proti Litvi. Kar nekaj časa imamo, zdaj je ura kome 5, tako da bomo lahko kar malo raziskovali. Przeszłością, tylko przyszłością. Leży w ramach tego opisania okrętnego pałacu. Dobro in zelo, vidiš? Dobro, to pa bo slika, ne? Napotki ob jezeru so samo skulptura kraljev, ne? V bistvu poljskih kraljev, kar je zelo, zelo zanimivo. Lesene skulpture poljskih kraljev, potem pa še kakšne druge skulpture, kjer piše ime, ne? Recimo dobro in zlo. Pač take kulturne znamenitosti ali izreki. Gleda, da smo sredi zelo kulturnega mesta. Ja. Tudi urejeno je tako zelo, pa ljudje so taki tudi. Vse je zrihtano, vse umirjeno. Ja, zelo, zelo fajn. Tu pa se zdaj bližamo že Litvi, žižili smo. Tukaj Tale je, evo, zdaj je vidiš, poznak, da glej, je. Litva. Vidiš, da je. Evo, Prvič v pa smo v Litvi, pa takoj katastrofa od ceste. Tako bo, glej, tukaj imaš policijo. Aleluja, to pa je. Čakaj, to pa moram stati. Evropska unija, Evropska unija To je ima tako več tako- obrazov. tako v Grčiji, ki je tudi bila Ja, slow motion katastrofa. za crkvo. Čim prideš čez meja, to pa res. A ni neverjetno? Tu smo se zdaj ustavila v Litvi na kavico ob jezeru, oni uživa, midva tudi, je pa kar zelo vetrovno. Kraji so pa čudoviti. Taka jezera naj bo ljudje spremljala ves čas. Vse je zeleno, vse je vrvito, ogromno je regrata, ogromno je raznih jezer, lesenih hiš, vse je zelo cute, pravlično. Zdaj, če smo že tu, si bo še pa nekaj privoščiti. Ja. Sicer ni to njihovo avtohtono, to je kar mednarodno. No, cappuccino je italijansko. Poteka pa ambient, ki je res fantastičen. Zdaj smo na enem počivališču, malo pred gradom Trakaj, tu v Litvi. Tu so zdaj pustili avto dom, upam, da bo vse ok, vidim, da je kar obiskano to počivališče. Da bo imel kjer kakih čudnih namenov. Zdaj pa gremo peš in tak 8 km krog bova naredila mimo teh jezer pa tega gradu, pa potem skozi mesto, tako da se tudi sprehodimo.
Žal z dronom nisem mogel narediti boljšega posnetka. Tukaj piha tam pri 40 metrih višine noro močen veter in mi je skozi javljalo, da ga naj, Strong wind. ja, in nočemo riskirati. Most, ki je za vse uporaben, evo. Grad je žal zaprt, čeprav na spletni strani piše, da je odprta zadeva, ampak ni. Po moje zato, ker ga pač obnavljajo. Ne bi bilo varno. Sva v Vilni, v glavnem mestu Litve in v bistvu sva parkirana na parkirišču hotela Ibis, ne? Ja. Ja. Ki je v bistvu zelo fajn centralno ležeče za najin gled tega glavnega mesta. Po drugi strani pa tukaj si ugotovil, da čisto ničesar ne nudijo, ne? 20 € ti vzame za to, da parkiraš. Dvoje včasih si dobil vse, v paketu še kuhinca, WC, vse, zdaj pa je rekla receptorka, da letos ne več. Zakaj? Nimam pojma, da je škoda. Avtobusna postaja čist blizu, ko te zapelje do centra, sam dele gremo v eno smer peš, približno 7 km je tja do centra. Pa koliko bova hodila po centru, ne? Koliko pa bo kilometrov? Ja. Vilna ima tudi smučišče. Ne vem, če se bo na kameri kaj videlo, tam zadaj na onem hribu eno kratko smučišče, vidim z napravami vse, ampak lahko se pa dričajo tukaj. Ja, fajn, ne? Tu sva trenutno po nekem območju, ko vidim, da je bolj rekreacijske narave, ogromno poti je noter, pohodniških, tudi prej sem karto gor videl. Tako da tule je kar zanimiva pot zdajle. Pol pa prideva na ulice, tam bo malo manj zanimivo, pa tja do centra bo dolg cajt. Center pa je zanimivo, staro mesto, tam bo pa spet kaj za videti. Da piše Užupija in nisem imela pojma, kaj to je. In zdaj sem to pogledala in Užupis je v bistvu predel Vilne, glavnega mesta Litve, in sicer je večinoma v starem delu Vilne. Pomeni pa beyond the river or the other side of the river, se pravi preko reke ali na drugi strani reke. In sicer gre za reko Vilna, po kateri je tudi mesto dobilo svoje ime. Je pa ta predel znan po umetnikih in eni ga celo primerjajo z pariškim Montmartrom in Freetown Kristjana v Kopenhagnu. To je to in zdaj mi je tudi jasno, zakaj sem videla prav ene fajn poslikave
na hišah in mislim, da jih bom še kar veliko poslikala. No, to je to, o čemer sva prej govorila, ne? Tukaj smo pred Nacionalnim muzejem Litve in pred njim je skulptura kralja Mindaugasa in kot sem prebrala, je on edini kralj litovski in sicer je bil ukronan spomladi leta 1953, postal je pa vladar okoli 400 tisočim podložnikom. 1953. 400 tisoč podložnikov je imel, leta 1963 ga je pa umoril sorodnik, nečak. Ja, tukaj sediva pred stolnico mesta Vilna in v bistvu je njeni začetki so v 12. stoletju, ne, v bistvu v 13. stoletju, posvečena je bila pa leta 1388. Konec gradnje sedanje oblike je pa bil leta 1801. Čudovita, mogočna stavba, res krasno, ki je nemogoče spraviti v eno samo fotografijo, ker je tako mogočna. Zdaj smo pa v eni njihovi lokalni tradicionalni gostilni, njihove lokalne specialitete, ne? Vse pa sloni na neki krompir. Ja, moje je menda krompir, pa notri da omleto svinjsko meso, potem pa je tole poliv z ocvirki. Izgleda krasno, ne? Jaz pa imam tukaj v bistvu poširano meso v kroglicah, pa Pleskavice v obliki kroglice, variacija na tem. Moram pa pohvaliti njihovo domačo pivo, tam na krasno. Zdaj smo pa na parkirišču pred največjim etnografskim muzejem Litve, približno 80 km ven iz Vilne proti Kunausu, to mesto kar tule blizu. Da si pa pogledala ta etno muzej, gre za ogromno stavb, teh hišk, pa vseh teh gospodarskih poslopij, ki so pač imeli včasih. To
mesto se peš prehajaš, pa gledaš in noter. Glih na današnji dan, na 1. maja, se bo odprla tudi notranjost teh muzejev. A res, tako sreča imamo. Ja. Parkirala smo kar tule, 2 evra na dan. Tako da je vse priročno. To je zdaj vhod tega muzeja. To je en primer enega kozolca, pri nas je ena ranta, izdolbejo na sredini, tukaj pa dajo 2 ranti noter, pa naredijo utore na strani, zlagajo eno prek drugega. Čist drugače kot pri nas. Funkcija pa je ista. To pa so parni stroji, stroji na paro, ki so gnali noter kamne, da so lahko imeli Mlinske kamne. Mlinske kamne, ja. To je že bolj modern del, tam je bil en ful star mlin na veter, tam je malo naprej je pa tudi mlin na veter. Bela, ja. Pa malo je podoben na Nizozemskem. Evo, pravo staro mesto po Divjem zahodu, tamo da smo v Litvi. Pa se počuti kot prvokolče. To pa je njihova cerkev, čist lesena. No, tu pa je že bogatija, bogati del Litvancov. To je v bistvu posest. To je posest iz okoli leta 1700. To je celo model Sovjetske zveze pa so spremenili, model te hiše. ja, pa so iz tega naredili cel kup stanovanj. Baldus pamatėt surinkta iš kitų dvarų. Muziejus rinko iš anksčiau, ne tik valstietiškus, bet ir dvarų. To pa je vas iz pokrajine v Litvi, ki se reče Aukštatija. Sicer ne vidim dosti razliko od ostalih pokrajin, mogoče več tukaj nekega razbarjanja v les,
Drugih nekih hudih razlik pa tukaj ni. Sami različni križi. Baharije, razen. Razen bistva. Ja. Ampak ok, tukaj so dali cel kup križev noter, se mi zdi, verjetno vse posod. Zdaj smo pa že pri hribu križev, še vedno v Litvi. Kako že gre zgodba teh križev? To pa jaz ne vem, to si pa ti bral. Meni se zdi, da tam v času Rusije so to mogli vse uničiti nekako. Pa so pol ljudje spet, ja, ampak ljudje so pol spet nazaj začeli križe nositi in to križi so vsega sveta tukaj, na tem hribu. Vse se vidi, vse je. Aj, nekoč so tukaj že bili križi, potem v času Rusije se moralo uničiti. Pol pa ja, pol so pa to vse mogli pobrati stran. No, zdaj se jih je pa spet nabralo. Baje še več, kot jih je bilo takrat. Tukaj sva snoči prespala na tem parkirnem prostoru ob enem takem rekreacijskem jezeru. Tukaj nam je gospod dovolil, da sva tukaj lahko prespala. Celo na elektriko sva se lahko priklopila, tamle je pitna voda. Kemični WC je tudi tukaj, ampak ga nismo uporabljala. Da si greva pa tole jezero pogledati.
Z dronom sem zjutraj naredil nekaj posnetkov, pa sem videl, da imajo na tem otoku zajce. Kunce, ne, verjetno. Ne vem, nimam pojma, ker blizu nisem šel, da bi lahko preveril. Glej, kunce, a jih vidiš? Ja. To pa res zanimivo. Daj. Čakaj. Pa koliko jih je, lej? To je v bistvu svetišče posvečenem bogovom, velikanom, bogovom. Tam na moji levi je velikan, prvi čebelar, ta je posvečen nebu in zemlji, ta je posvečen podzemlju. Vsak ima svoj pomen, en za vojsko, en za obrambo, en za živali. Skratka, vsemu živemo na tem planetu. No, pa prihajamo v naslednjo državo, to je Latvija, spet ena kljubica več. Spet ena baltska država. Ni nadzora, ker je Evropska unija, tako da greva pičiva brez kontrole naprej. Evo Latvija. Aha, evo, pa smo. Omejitve, da vidimo 90, to pa je manj, to pa bolj počas treba voziti. To pa drugačna zastava. Tako, zdaj smo pa v nacionalnem parku blizu Jurmale. V Latviji moraš povedati? Ja, v Latviji seveda. Zdaj si greva pogledati neko podobna zadeva, no, tako je na Rogli, tako mokrišče. Zelo urejene poti, vsaj na karti je tako pisalo, pokazalo. Pa videla. Evo, to si bova zdaj pogledala. Nacionalni park Kemeru Lielais, Kemeru Tirelis. Daj kak gost, a? Noro. Daj. A ni noro? Ne vem, a se vidi, ampak samo borovničevje in ful so polne borovnice. Tole bi bil raj. Evo, takle so to zrihtali. Ni nam hudega, hodimo varno nad močvirjem oziroma nad šoto. Ki se je nalagala tisočletja, ne? V bistvu je tole 10 metrov visoko, razne, Ja, ta šota ima debeline 10 metrov, tako so zračunali. Pa celo so šli računati ekonomsko vrednost šote. 11 trilijonov evrov. Ne vem, kdo bi to kupil. Ja, pa veš zakaj? Zaradi tega, ker s tem preprečujejo tudi poplave. Ta mokrišča preprečujejo. To je tako ena velika spužva. Ja, tukaj pa sva midva zdaj ob eni taki razpoki. Se pravi, 10.000 let se je nalagala ta material, organska snov, in na koncu zelo pospešena, v zadnjih, mislim, da je pisalo tam 800 letih, ko je prišlo ogromno tega maha je nastajalo, ki je zelo hitro začel propadati, in s tem se je to mokrišče dvigovalo v bistvu tako kot v eni kupoli, in zaradi notranjega pritiska je to začelo potem pokati. In tam, kjer je pokalo, je pač voda, se vidi vodo. Se pravi, to je v bistvu poka zelo v globino, vendar je vse skupaj
deluje kot ena vrsta spužva in tudi srka voda, tako da tukaj v tem območju ni nevarnosti, da bi poplave kaj hudega naredile, ker je to pač ogromen volumen vode se lahko v tem veže. Pomeni, da je tole voda globoka vsaj 10 metrov. Tako, zdaj smo pa že v Jurmali. Pravi, da je to najlepša plaža na Baltiku. Do morja še nismo prišla, čeprav imamo avtodom 50 metrov stran parkiran. Zdaj si bomo pogledala to glavno ulico, glavno promenado v bistvu tega kraja. Kaj je to? To je pečena riba, hering, ne vem, kako se reče po slovensko hering, ampak Njihovo tradicionalno. njihovo kao latvijsko, imela je zvezdico, tako da kao je to njihovo tradicionalno. Aha, to je predjed. Predjed, mrzla predjed. Ja. Veliko čebule zraven. Ja. No, tako izgledajo pa njihove tradicionalne. Rebrca, meni da so Rebrca. to dušena rebrca. Dušena, Vsaj tak je s pekočim krompirjem pa z česnovo makco. Ja, odlično zgleda. Pa pohvaliti moram njihovo pivo. Zelo dobro, nefiltrirano temno pivo. Odlično. Žena se je pa za burger odločila. Burger iz Rena. Iz Rena. Ren, žival. Aha, iz Jelenčka. Jelenčkov. Ja. Bomo videli. Drugo leto malo božiča. Tu se še sprehajamo zdaj po tej promenadi glavni v Jurmali. Ampak vsi stili so tu zajeti. Malo ameriškega, malo ruskega, malo njihovega. Cel paket dobiš v eni ulici. A ne? Ja. Ampak tale ruski mi je zelo, zelo všeč. Ja, lepa je ta receptica. Kot iz pravljice, ha? To je kot kakšen gradiček. Ja. Če ne bi bil ruski, bi ga Američani z veseljem oponašali. To je tako, več res, pa ja. pravijo, da so to pravljice. No, tako pa izgleda plaža v Baltiku, v Jurmali. Mivka. Mislim, da je 20 ali 25 km mivke. In še to, da je to Latvija, ne? Ja, Jurmala je Latvija. Slučajno pozabil. Ne moram pozabiti. Zdaj smo v Rigi, tule na enem parkirišču za avtodome v sami marini. Zgleda malo nenavadno, pa tako malo neurejeno, vendar je vse čisto, res. WC je čisto, vse v nulo štima. Elektrika, voda, skratka, za 27 € na dan niti ni tako drago. Možakar prijazen nam je pokazal zemljevide, kaj si vredno v Rigi pogledati, da zdaj greva peš v Rigo. 2 dni bova tukaj, tako da bova Alenkin rojstni dan tukaj praznovala.
mogoče bo pelal na kaj dobrega, videl. Če bo pridna, vse je pridna. Cel dan že kruzamo po tem mestu, po Rigi, v Starem Belu. Na koncu 1 uro sva iskala restauracije, kam bi šla, ker cene so ubijalske. Zdaj sva pa prišla tule en kafič, lokalni. Odločila sva se, da bomo spet nekaj avtohtonega jedla. Če sem pit, sploh ne vem, kaj sem naročil. Zgleda pa dobro. To so menda hiše, ki so nastale v različnih območjih in v katerih so bivali samski moški, razni obrtniki, strojniki, zlatarji in tako naprej. No? In se imenujejo pač 3 brate tele hiše, ko se držijo ena druge in so nastale v različnih obdobjih, kot da so različnih starosti. Praviš obrtniki, vidim pa, da vse visi nekaj. Ja, no, vse mogoče niso bili taki. Tu smo zdaj pravijo najbolj romantični. Kavarni, v mestu Riga. Ker psice se pa čuta. To pa ni zelo romantično psice. Ja, tole je dobila celo romantiko tukaj, ne? Boj, kaj samo. Je pa vsaj prisotna. Ja. To je bil prvi predsednik neodvisne Latvije do leta 1942, kako ga niso Rusi pohapsali. Karlis Ulmanis. Ja. Pa je proslava ob neodvisnosti Latvije, to je njihov spomenik neodvisnosti. Spomenik Nizozemcev Latviji. In sicer leta 2010, 4. maja, ob 20-letnici neodvisnosti. Ne? A ni zanimivo? To je pa Akademija umetnosti. To pa je stolp Powder Tower, se mu reče, ki je bil del obzidja. 12 stolpov je bilo okoli starega dela mesta Rige. Ta edini še ostal. Luštvo so zrihtali. Tako smo se napomošli za Valentin rojstni dan, 57. Ja, 57, ja. In si je zaželela barbecue rebrca. Se kar strinjam, zdaj vidim, da so lepo pečena, ker zanj sva jedna enaka postavljena. A se tu zdaj živi? Ja, to so rebrce so fajn. Ker zadnjič smo tako zanj, da sem rekla, nikoli več rebrc. Zdaj pa sem kar rekla, da bomo tole naročila, ne? Porcijo za 2. In okej, upam, da so res odlični. Gledajo super. 2 dni sva že v tej Rigi, pa ni konca in kraja tem lepotam arhitekture tega mesta. V vsakem vogalu nekaj novega. To bi rabo verjetno, ne, da bi Rigo čisto poznal 14 dni, ne. Pa še to ne bi bilo. Pa vprašanje, če boš dovolj za obisk vseh muzejev, pa
ostalih stvari. Riada, ne? Ja, veš, že ne vem. Ja, mislim, da je to Riada, se reče. Gledala si bova star grad, pa objekte, ki so spremljali ta grad. Vse skupaj prepleteno z nekimi zgodbicami, ne? Ja. Jaz sem glih žalostno zgodbico prebrala o ene zelo lepe punce, ki so jo tukaj našli kot siroto in jo je gospod en posvojil in potem je res zrasla v strašno lepotico in se je zaročila menda z vrtnarjem, pa sta se večer dobivala, ampak ne je, ona je bila še enemu drugemu moškemu všeč, ta jo je ugrabil, oziroma rekel je, da jo tam pač njen zaročenec čaka, v bistvu pa je bil on tam in ko je ta punca ugotovila, da je prišla v roke napačnemu, okoli vratu je imela rdeč šal in je temu napačnemu rekla, veš, tale šal me obvaruje, tako da tudi, če mi boš kaj naredil, nič ne gre skozi ta šal, poskusi z svojim mečem in ta idiot je res z mečem poskusil in jo je umoril, ne? In je potem pač obležala v mlaki krvi. Kasneje so jo pokopali in menda je tukaj njen grob, od vseh grobov tukaj je sam njen še obstal, ker so ga jo pokopali in njen zaročenec je tja pač posadil drevo, ki jo je pač obvarovalo pred tem, da bi pač njen grob tudi izginil v pozabi. Tu so ostanki gradu, mislim, da se je začel graditi leta 1216, Ja. če sem prav prebrala. Največji pomen je imel, mislim, da v 16. stoletju. Je pa to najbolje raziskan grad na Baltiku in za arheološko izkopavanje so porabili celo 25 let. Tako da vse te artefakte bomo videli noter v samem gradu. Evo, tako pa izgleda njihova savna. Ne vem, če pa zelo njihova Ja, seveda, ne. A ja, pa res. To je bila glavna, glej. To je bila peč. Tu so se savnali, tu so zakurili noter, evo. Tu so sedeli gor. Pa se tepli s temi pušeljci. People went to the bathhouse.
bližamo se mejnemu prehodu z Estonijo. Tukaj so tanki so šli kar mimo, pa prve dežne kaplje smo doživeli na zdajšnjem potovanju. Sicer tih 5-6 kapljic ni neki hudga, ampak veliko srečo smo imeli do zdaj. Veliko srečo. Kak je zdaj prometni režim, nimam pojma. Tukaj preganja. Policaj. Polis. Aha. No, zdaj smo v Estoniji, policaji so naredili svoje, pregledali so nam cel avtodom. Videli so psa in ga sploh niso šmirglali, ne? Ker je šla policijska prav v avtodom noter. Ja. Glavnemu kontrola je pa v bistvu, koliko sem ugotovil, so droge iskali. Tu smo v zalivu Pernu v Estoniji, snoči smo tu parkirala in zdaj zjutraj vidimo, da smo prišla v raj sredi ptic. Ja, gosi je cel kup raznih vrst, pa zelo take pogumne vrane so tudi tukaj. Ena je tam čakala na smetnjaku, se zelo glasno oglašala in verjetno upala, da bo kaj dobila za podkljun, ne za podzob, za podkljun. Ja. Zelo lepo, videla sva tudi, da je kar nekaj ljudi pride sem z ogromnimi v bistvu teleobjektivi, opazujejo ptice. Tam malo naprej je pa izvidniški stolp, tudi verjetno za opazovanje ptic. Zelo lepo in umirjeno v raju. Tako. Tam je spet ena vrana. Zdaj pa gremo naprej proti Talinu. Direkt Talin, karte za trajekt že imam, pol pa sva po jutrošnjem že na Finskem, oziroma jutri zvečer. Ne vem, se na kameri vidi, ampak tole so cele jate teh gosi. Po travniku, vodi, ogromno. Zdaj sva pa že na parkirišču v Talinu? Estonija, Talin. Snemam tole noter, ker zunaj piha kopr norcu. Tako da je na sončku 12 stopinj, vendar zunaj je občutek, kot da sta 2 stopinji, ful severni veter piha. Zato reč tole noter snemam, ker da se bo sploh kaj slišal, če ne zunaj se nam ni slišal zaradi vetra. In zdaj gremo na ogled mesta Talin. Sva na tem parkirišču jutro do 6 popoldan, ko potem se moramo prestaviti na terminal D. Odkoder greva s trajektom na Finsko. Tako.
Servitus. Hello. Hello. Glej, kako malo je super. You can če step zdaj closer, have a taste. Aha. Boš probala? Ne. Sweet almonds. Funny monthly coffee. Sweet almonds made with 4 different sugars and 16 different spices. Thank you. You're welcome. Mida mulle kolmapäevaks juba Good stuff. Ful zanimivo. Tokrat smo pa v Talinu Ja. in sva v azijski restauraciji, sicer kitajska, tajska, indijska. In midva sva si naročila, to je verjetno kitajsko, drugače pa sva tajsko jedla. Nekaj mešano, no, glavno, tako da malo za spremembo. Da ne bo glih estonska, Ja. zdaj azijska. To je pa še naprej nadaljevanje in moram ti reči, da že začetek je bil odličen. Začetek je bil dober. Seveda, brez sladice ni popolnega obroka. Ne. In tukaj je sladica zelo barvita. Glavna jed pa predjed sta bili odlični in to bo super. po moje tudi odlično. Tako, zdaj smo pa že v Helsinkih, na tem velikem parkirišču, sva prespala včeraj, pa danes še bo eno noč, to je poleg štadiona edino parkirišče. Olimpijskega, ne? To moraš povedati. Nema olimpijskih, nimam pojma. Olimpija. To je edini parkplac, ko si lahko 24 ur na njemu. Drugače ni šans, drugače je maksimalno 4 ure, skozi neke omejitve, pa še to je 2 uri na uro, ampak je samo od 9 zjutraj do 9 zvečer. Da gremo na ogled mesta Helsinki. Kako pa izgledajo cerkve na Finskem. To je ena znamenitostnihova cerkev, ki je v bistvu noto v skalo, v sami skali. Nameščena v samo skalo. Ja, tu notor spodaj je cerkev, notor je oltar pa vse. Če se bo dalo, bo šlo to tudi pogledati. Greva en krog tule okoli, da se vidi kupola je na vrh.
Kje pa vhod bomo pa še najdli. Tu se pa že vidi kupola, ves ostali del je pa pod to skalo noter. To je edina taka cirkev baje na svetu. No, tako pa izgleda še ta cirkev znotraj. Zelo zanimivo. Na vrh streha je narejena iz bakra 22 km teh žic. Preprosto finsko, brez kiča. Tam voda, pronica skozi veš. Nacionalni monument zimski vojni, finski, leta 1939 do 40. 1939. Zdaj sva pa že v Lahtiju, na enem ogromnem parkirišču, v bližini skakalnic. V Lahti sva prišla zato, da vidim, kje so te skakalnice. Sam kraj nič kaj posebnega ni. Vse je umirjeno, ker je danes praznik. Naredila bova tukaj en krajši sprehod okoli jezera, pa pol tja do skakalnic. Verjetno to tudi najbolj zanimiv del tukaj v tem Lahtiju. Potem pa greva naprej do Ane v Jovaskula, do tja še pa je nek 170 km. Teda danes se srečamo. Bolj ko greva na sever, bolj je še zgodnja pomlad, tukaj še niti listje se ni odprlo. Tako da celo pot naj spremlja pomlad, začetek pomladi. To je pa nordijski center Lahti. So te male skakalnice, malo naprej se pa oni naprej. Tu se malo boljš vidi.
Evo, po 2400 km, Ja, sem bila v Ameriki. pa nam je uspelo priti do moje hčerke. Evo, našo punco, vesela, nasmejana, Finska je dobro dene. Ja. Tako da, koliko pucajte smo skupaj spet? 4 mesece in pol. 4 mesece in pol. Ja, Ja, 27. decembra se mi zdi. Noro, noro. Ja. Hvala, ko ste prišli. Ja, daj. Dobrodošla. To pa ni dileme. Ja. Viš. Tukaj pa Ana živi, evo, še koliko časa? Premali. Premalo. 3 tedne. Ja, Ja, kaj če šle. Lepe stvari pač hitro minejo, ampak Čeprav kolega pravi, Zdaj- da najlepši cajt šele prihaja, zdaj ko se bomo lahko hodili obiskovati. ja, ampak v bistvu ima prav, veš, ne? Sam zdržati morate te stvari. Ja. Very nice. Dej, postavi se tja. Pa če gremo tukaj se gre v stanovanja. Tako tudi tukaj živi, ampak večinoma niso študenti, ampak so moji Aha, tukaj imaš tale rental sauna. Ja, tukaj je najbolj stavna. Ta mislim, da stane ne kar veliko, ne 40 evrov, da jo najameš, ampak je lahko tukaj ne 20 ljudi. Teda, če si razdelijo, je to specialno. Tukaj je soba za učenje z računalniki, pa pač imaš to malo bolj private space z temi stenami. Tukaj je za pošto. Kaj pomeni kitos? Kitos je hvala. Kitos. Zdaj, edino, kitos morate poznati. Ej, majnoksija, kaj pa to pomeni? To pa ne vem. Po moje je za brez reklam, da ne puščajo reklam. Pa moj je bravo, oziroma dober dan. Moj, rečeš pa, ko greš, adijo. Moj, pa moj. Pa kitos. To je, pa nonin. Nonin je pa beseda za vse. V bistvu nič ne pomeni, ampak je sam način, ki ga izraziš. Lahko si nonin, lahko si nonin. A ne, pač v tem smislu. To Finci To je tisto. uporabljajo. Kaj pa vem, ali pa. Ja, pač ni beseda, mislim, je beseda, ampak ne vem, kaj pomeni. Tukaj je klubska soba, tukaj imamo ponovadi filmske večere, ko imajo projektor, pa pač sedimo tukaj za film. Tukaj je soba za, mislim, ko delaš v skupini, to je tak group work room. Tukaj je gor se gre za menjsko študentstvo, ampak je zaprta, tako da ne moramo iti pogledati. Tukaj nema kako da vsem, pa pač lobby. To je lepo. Super. Tu. Uživa na sončku. To je v bistvu nekak center celega Sojtuja. V bistvu je neverjetno, no, le kaj vse nudi tem študentom, to je barbecue kotiček in imajo ful dober, si lahko noter pečejo, res, zakon. Ona je naredila tako burek varianto, da to je bilo ful fajn. Vsak zase. Če boste videla, tale gost je meni ful zanimiv in me zanima, če boste opazili. Ne bom nič rekla, ampak nekaj bo malo drugače. Ja, so malo zelene, rdeče, črne, bele, rumene, modre. In tudi za Erasmovce so pač ponujali, da bi si lahko kupili tole. Neke temno modre, ampak so bile tak 30 evrov. In pol na vsak event, ko greš, dobiš en našitek. In tisti našitek moraš pa našiti gor in jih zbiraš. To je to. Ja. In to je čisto finsko. In to je meni, da ne vem, koliko je potokov zgrajeno. Ne vem, na 5 od 8, to je nekaj takega.
Tu smo zdaj na parkirišču Narodnega parka Koli. Kaj naj čaka, sploh ne vem, malo me je presenetil še tale sneg, ko ga je kar precej še. Bomo videla, kakve bojo poti, a imamo sploh ustrezne čevlje, nimava. Predvidenih je 15 km pohoda. Če bo pa veliki sneg, je pa to nemogoče izpeljati. Tako da bom mogel nekako to skrajšati, ali bom videl, se bom odločil pol sproti, kam bom naredil. Gremo pa zdaj na eno razgledno točko, s katere se vidijo to ogromno jezero njihovo, pa vsi ti otočki na tem jezeru. To je ena večjih znamenitosti tukaj. A je vredna tega obiska ali ne, bomo pa videla malo kasneje. Eni takole, Eni pa? peške, drugi pa z gondolo. Ko? To pa je luksus. Težko niso vajeni hribov. Hehe, v snegu. Ja, ne glih ravno primerno opremljena. Vse bo v redu. Glej, tam je pa še led. Evo, zdaj pa imamo zimski pohod 11. maja leta 2024 na Finskem. To je zdaj pravi sever. Mislim, zdaj imamo prvič občutek, da smo na severu, glede na temperature. Mene se zelo spominja na Yosemite. Ful fajn tale pohod. Snega ni to, ko sem mu se bal, tako da zgleda, da bo šlo. Označeno je tudi s temi njihovimi markacijami, ki so zelo podobne kot na Norveškem. Uživamo zdaj v razgledu na to čudovito jezero z vsemi temi številnimi otoki. Res prav fajn. Tudi čeprav ni sonca, vse je super. Mogoče še bolj. Super. Mogoče vse skupaj še bolj pristno. Pristno, Finsko. ja, finsko ali za to območje. Ja, tudi v ruščini imajo napisano, vidiš? Ja. Vidiš ti to? No tako, jaz sem padla oziroma z čevljem sem se čist udrla skozi sneg v eno globoko lužo v spodaj in za čuda nisem mogla niti noge potem ven povleči, to je zelo čuden občutek. In zdaj imam čisto zaužet te zokne. Dala sem si pa na nogo vrečko za pasje kakce in mogoče mi bo s tem kaj boljše. Glej to. Evo, še en košček zaledenelega jezera. No, zdaj sva krog že skoraj zaključila. Čaka naj jo še 2 km pa pol klanca nazaj gor v hrib. Pa bomo s tem prehodila kar velik del tega parka Koli. Tule smo prišli zdaj v marino, ki je pa čisto zapuščeno vse, ker je cel zaliv še v ledu. In ladja not niti ne morejo priti. Vse je še zmrznjeno. Ja, to je res zima, kar bistveno dlje kot pri nas. Tu sva parkirala v enem čudovitem gozdu, tu sva prespala, še vedno sva v Narodnem parku Koli. Danes greva počasi nazaj proti Juvaskoli, nazaj do Ane. Vmes si pogledala še eno
cerkev znamenito, spada pod UNESCO, lesena cerkev, tam blizu Joaskole. Teda čaka naj pot približno 350 km dolga. Glede na to, kakšne ceste so tukaj, bo to z lahkoto. Zdaj še pa dron dvignem, da tole poslikam. Škoda edin, ker je proti soncu, upam, da se bo kaj videlo. Sami borovi gozdovi, kamor ti oko seže, pa voda. Glej, kako gleda, noro lepo. Tu so podobne lišaje, tako na Norveškem. Lišaji. Zdaj smo v bistvu na najbolj severnem delu najine poti. Zdaj se počasi vračamo dol proti Joaskoli, proti jugu. Prometa do Venga. V bistvu je vožnja prav prijetna, če ne bi bila cesta tukaj razrukana. In čisto poleg Rusije v bistvu, ne? Ja, 20-30 km od ruske meje. Tako. Če Rusi napade, smo prva tarča. Ali pa prva branitelja. Ameriški avto sred Finske, evo. Pa noter dec s kavbojskim klobukom. Res je to. Res je bil, ja. To je Finska. Moja praznuje še včerajšnjo Eurovizijo, da niso zmagali. To je pa cerkev, znamenitost, čist cela lesena, ki je bila narejena med letom 1763 in 64 in spada v seznam UNESCO-ve dediščine. Cel dan smo imeli sonce, zdaj smo se sem pripeljala, pa začeli deževati. Tako da te posnetki ne bojo glih najlepši, ampak kljub temu cerkev je po svoje zelo zanimiva. Čist cela lesena. A veš, kdaj je bila narejena? 1763 do 64. Tako, zdaj smo pa v kraju Tempere. Vračamo se že proti Helsinkih na trajekt. Imamo približno 2 uri časa, da si ogledava na hitro tole star del mesta Tampere. Tako da bova kar pohitela, pol pa naprej. Še na en ogled še enega gradu, pol pa počasi zaključujemo s Finsko. Tako mogočnega macesna pa še nisem videl v življenju. Kaka dimenzija!
Zdaj smo pa že pred gradom Hamelina, gre za eno vojaško utrdbo. Malo si bomo pogledali ta park okoli, prav na hitro. Vidim, da so tanki parkirani, vse povezano z vojaško zgodovino, nisem pa si še prebral, tako da bom bolj kasneje to povedal. Tako pa zgleda podobno potovanje z avtodomom. Jaz šofiram, žena je. Kaj če je boljšega? Avtodom je res fajn stvar. Ja. Še pripasana bi le bila. Res je. Zdaj sva pa na poti proti Tartuju. Iz Stalina sva štartala. Do Tartuja imava še 128 km, pa si bova še to mesto pogledala. Po slikah sodeč zelo lepo, tako da bo marsikaj za videti. Potem pa jutro naprej mimo Rige do zahodne obale Latvije, tam nekje prenočiva, pa naprej. Zdaj sva pa že na parkirišču v Tartuju za 3 evre 24 ur. Sva tukaj parkirana lahko. Tule je tržnica, tam zadaj je trgovina, trgovski centri so tule. Do centra mesta je pa slab kilometer, 10 minut pa sva tam, v starem delu mesta. Ja, tako da spet eno zelo idealno locirano parkirišče in zelo poceni tudi. Pa še za psa je zelo ugodno, ker je v zadnji trava, pa reka. Ne? Mislim, da je reka, ali je jezero. Reka je, reka. Cerkev je iz 14. stoletja, v bistvu začetka. Prvič je omenjena leta 1323, so jo pa potem zelo uničili. To je v bistvu unikat v severni Evropi, ker je bogato s temi skulpturami, čez tisoč jih je. Ja, iz terakote. Prek 1000 jih je. Ampak so bile vse uničene, potem so jih pa ponovno ustvarili po zgodovinskih zapisih. To je pa univerza, univerza v Tartuju.
No, to univerzo je ustanovil kralj Gustav iz Švedske leta 1632. Zanimivo je pa to, da smo mi bili že tam gor pri kralju Gustavu v Uppsali na Švedskem. To je pa tudi najstarejša univerza. V Estoniji mislim pa je sploh v vseh baltskih državah, če sem se prav zapomnila. To je park. Zanimivo je tudi to, da tam, kjer so parki, so bile včasih stavbe, ki so bile porušene, ker to mesto so teptale vojne že par stoletij. Največ so pa itak Rusi z bombardiranjem porušili. Pa so pa spet obnavljali, pa rihtali. Pa tam, kjer so parki, kjer jih je toliko veliko, so bile stavbe. To mesto pa res se prepleta s starim in modernim. Tu smo zdaj v modernem delu mesta. Že tam vidiš prvo. Je tudi lepo in zanimivo in ogromno je tega street arta, modernega. Fajn. Ja, zelo fajn. Tukaj smo v najstarejši slaščičarni v mestu Tartu, kavarna Werner. In jaz sem naročil korenčkovo tortico, zna reči, da je top. Vrhunska, res ni presladka, ni prav okus. Korenček se čuti, skuta se čuti, vse se čuti. Jaz pa svoj standard vedno nekaj s čokolado, pa tudi zelo dobra. Mogoče ni taka specialnost tudi ali pa nasplošno, ampak kjerkoli je čokolada, ne more biti slabo. Ne moreš paliti. Ja, pa še kapučino, to je velikega ob 6. zvečer, divja noč. Tam je pa zaloga. Lahko da bomo še nekaj časa tukaj. Gdje so vlati, ja. Dobre, cena goriva skoraj je ista. Hajamo v Litvo. Tako, zdaj smo pa že na Klajpedi. To je tak polotok, ko bi iz eksklavo Rusije, s Kaliningradom. Značilen je po svojih sipinah, lepi naravi, kar smo tudi videla zdaj, ko smo se sem pripeljala, res fantastično. Si greva te sipine pogledati, 2 uri imamo časa, skusil bom dron dvignil, če ne bo prehudega vetra, tako da bomo tule malo uživala.
Še vedno smo na tem polotoku, zdaj si greva pa pogledati Hill of Witches. Tule je ogromno teh skulptur, lesenih skulptur, ne vem, mislim, da sem bral, da jih je 160. Na razdalji kilometra pa pol in tak krog bova naredila, si to pogledala. Vidim pa, Tukaj je da pa je kar začetek, obiskano, ne? ne. To je pa začetek. Ja, tukaj naj bi menda čarovnice in demoni imeli žurke in lokalni gozdar je predlagal, da bi v bistvu karakterje iz teh legend postavili na ta hribček. In med leti 1979 in 1981 so v okviru workshopa pač naredili 50 ljudi, je tole ustvarilo 71 skulptur. No, zdaj jih je pa očitno več kot 80. Sred tega parka pa gradijo neki objekti, verjetno bo to turistični objekti, ampak zanimivo je to v njihovem slogu. Slamnata streha, les, krasni objekti. Tako da se bojo šli res turizem in potem vprašanje, če bo še ta ključno in pristno. Ker zdaj zaenkrat smo nekaj družin smo srečali, pa tudi eno šolarje, sam ni strašno gledano. Je pa res, da je tudi med tednom sva in verjetno izven sezone, še pomladi. Ja, ker jaz sem bral, da med sezono je tukaj kar ful gužva, tako da očitno so tukaj začutili neko priložnost, pa bodo to porihtali. Ni pa poceni dostop sem, ne? Prvo s trajektom, vsaj za avtodom je bila povratna karta 41 evrov, potem za vstop na ta polotok pa še dodatnih 20, ne, smo tako jedno 60. Greš gledat Cipine, še 10 evrov. Ja. In tole bo tudi kasirali. Zdaj danes je zastonj oziroma nekaj časa bo verjetno, ampak sem prepričan, da bojo tudi tole lepo stržili. Je pa to krasna ideja, ne? Tudi kaj podobnega bi lahko naredili nekje v Sloveniji. S takimi velikimi skulpturami, ki so narejene iz hrasta. Na Kureščku. Na Kureščku. Na Kureščku štart pri nas, pa cilj pri nas. To je pa fajn, vidiš, poslovna ideja za čas, ko greva v penzijo. Pa gor do Cerkovce. Ja, a veš, da res... Sam kdo bo vse te ekipe naredil? Ja, to pa verjetno naš sosed se s takimi stvarmi ukvarja. Matej. No, vidiš. Matejo bi lahko rekel. Ja. Dajo mir. Ni konca, ni kraja. Sami kipi, same skulpture, lesene. Same zanimive.
Trenutno sva na meji z Poljsko in Policija je. oziroma s Češko in pa z Avstrijo ob jezeru Taja, ki je tam zadaj. Tu pred nama je policist, ki trenira Krožna vožnja. krožno vožnjo, verjetno se hotel na kamero videti, ker je videl, da snemam. Tako da zdaj počasi greva proti domu. Do doma je še ne vem, 500 km, malo manj kot 500 km, 470 se mi zdi. Tako da danes bomo doma, a ne? Ja, nocoj bova doma, zdaj pa greva še ob to jezero, da ga vidva, ne? In da se malo sprehodva, da se pes malo nalaufa, ker se zdaj tudi zelo razteguje svojo končino, je tudi že starejša, vsak čas bo stara 3. septembra, bo stara 10 let in ima tudi že malo utrdele sklepe, tako kot midva, tako da smo vsi iste generacije približno. Ja. Ne morem verjeti, bolj ko se bližamo, bolj ko gremo proti jugu, bolj je mraz. Ja? Zdaj smo prišli iz Flinske dol, pa najbolj mrzlo je tule, dej, na jugu. Prav strah me je, kako bo v Sloveniji. Bo še sneg.